Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Lado Srečnik, nekdaj organizator Mimfusa v Tržiču, pa strastni zbiratelj, še vedno, drži to? Ja, drži. Sploh moram pa reči ti, da sem bil ta prvo kazen, manačni že kar 35 let, ko sem na občem zboru Društva prijateljev mineralov in fosilov rekel, da imamo okol Tržiča polno kamna, polno lepega kamna. In so mi že malo ga dogledali, kaj to mislim, no potem sem pa razložil, da to je res kamne, če ne veš, koga je, je kamen. Če si pa član Društva prijateljev mineralov in fosilov, se učiš, bereš, potem pa spoznaš, da je ta kamen, ni več kamen, ima da sto kamenine, minerali, fosili, drago, podrago kamne in ga znaš tudi drugače ceniti. To je bil moj nekako uvod, ne? A pa ta prvi interes, da sem začel tudi sam bolj poglabljati v te skrivnosti matere zemlje, kot ti zdaj rad rečem. 45-letnici pa si pripravil posebno razstavo tukaj v dvorani Tržiških olimpijcev. Ja, drugače sem jaz že poglobil za 40. razstavo, ki je bila. Takrat sem res začel nekaj več zbirati, tako da sem zbral dejansko vse plakate od prvega naprej. No in zdaj sem to se malo dopolnil, razširil, ampak to mejhen z drugačnim pristopom. Ta razstava ni samo tukaj, ampak to razstavo sem postavil ta prvi v dom Petra Uzarja, da vidijo najstarejši občani. Potem je bila en mesec v osnovni šoli v Bistrici, kjer so bili včasih minerali. No in sedaj se je še na tretji lokaciji preselila, tako da sem približal obiskovalcem in moram reči, da so v Tržiški šoli in v domu starostnikov te bilo več kot 1000 ljudi, ki so je to razstavo ogledalo. To je pa tisto, kar moramo reči, dati ljudem čim bliže. In moram reči, no, ker danes velikrat radi rečejo, da otroci nimajo interesa. Ko sem prišel v šolo, pogledal, če je razstava v redu, so otroci z mano tekli, spraševali, kaj pa je tole, a je tole res, a je takle rudnik, a je taka jama. Tako da vidiš, da otroci imajo interes, samo mi, starejši, smo dolžni, odgovorni, da otrokom povemo, pokažemo, kaj dejansko imamo in kaj to je. V čem je poanta vse te razstave? Ja, jaz sem želel, da prikažem te skrivnosti matere zemlje, da bomo vedeli, kaj imamo pod zemljo in da bomo tudi skrbili, da bomo to ohranili za naše vnuke, za naše potomce. Ampak sem pa tako postavil, da so v zgornjem delu in tudi v sredini minerali in fosili najlepši na svetu in tudi domači. Vmes so pa to življenje, dogodki, razstave in so dejansko prikazani vse razstave v Tržiču, ki so bile od prve do zdaj 45. zgodovina tega, kot da to ni samo razstava, ampak je dejansko en kronološki pregled dogodkov iz vseh teh 45 let.